Lepo pozdravljeni, sem predsednik stranke Enakopravnih dežel Gidi Kozjek. Zdajle sem gledal četrto sejo državnega zbora na temo predlaganje referenduma o makarejški pogodbi. Pohvalil bi Kordiša, poslanca Levice, in podpiram njegov predlog, da se spiše referendum o izstopu iz NATO zveze. In bom sedaj to utemeljil, zakaj. Zato, ker NATO zveza preko vojaških vaj uporablja grozljiva sredstva za uničevanje pridelka na slovenski zemlji in tudi grozljivo vojaško tehnologijo za nasilje nad civilnim prebivalstvom, katerega se večina sploh ne zaveda. Ena izmed teh žrtev sem tudi jaz, a o tem bom govoril drugič. NATO je seveda okupacijska sila Slovenije, ki se nesramno obnaša na vojaškem vadbišču Poček in nam zastrupla naše vodne vire, zemljo, nebo in zrak. In tudi živali, ptice padajo z neba. Torej podpiram, da se na isti dan, ko se bo razpisal referendum o odstopu od Makarejške pogodbe, spiše tudi referendum o izstopu iz zveze NATO, tako da bo volk sit in koza cela. Ker se tako radi zmerjate z skrajnimi desničarji in skrajnimi levičarji, naj bosta na ta dan, ko bodo evropske volitve, tudi dva referenduma, da ne bomo imeli dodatnih stroškov. Kar se tiče tega, kdo laže in kdo dela fake news-e, moram priznati, da Branko Grims v tem, na tej seji ni izrekel niti ene laži, medtem ko Kordiš izreka nepreverjene informacije. Te pa moram pohvaliti, da izredno dobro zastopaš stališča skrajne levice. Zakaj je v Sloveniji situacija taka, kot je? Očitno ste levičarji pod izseljevanjem Georgea Sorosa, ki je omogočil v 90-ih letih, da je njegov prijatelj Milan Kučan prišel na oblast preko prevzema medijev in gospodarskih podjetij. Zakaj so se pa migracije začele, pa morate poznati zgodovino predsednikovanja prejšnjega ameriškega predsednika Baracka Husseina Obama, ki je bil v otroštvu Barry Sotero. Ker zelo dobro razumem angleški jezik, sem precej informacij in podatkov dobil direktno iz Amerike in o tem vi nimate niti pojma. In ne dovolim več, da mi prisluškuje 10 obveščevalnih služb na moje medije in zato bom sedaj javno govoril o tem, kar vem. In obveščevalne službe se lahko obrišete pod nos. Dobro se spomnite afere, ko je Amerika prisluškovala Nemčiji in gospe Merkelci. In so potem naredili skupni sestanek, francoski, italijanski, angleški, ameriški, nemški premierka v tem primeru. In je Obama pogladil ta spor, ki je bil nekaj časa med Ameriko in Nemčijo. In seveda so prisluškovali vsem. In ne prisluškujejo samo Nemčiji, tudi vsej Sloveniji. Agencija NSA prisluškuje vsem, zapomnite si dobro, vsem klicem na svetu, vsem mailom na svetu in praktično vejo vse o vsem. Facebook je CIA projekt in vejo vse o vsem. Za zbiranje podatkov, ki jih bodo dali na čip. Čipiranje ljudi je pa druga zgodba. Toliko za enkrat. Torej pričakujem dva referenduma. Referendum skrajne desnice, kot jo imenuje Kordiš SDS-a, da odstopimo od Makarejške pogodbe, in o predlogu referenduma levice, ki pa pravim, da je skrajna levica, ali pa je lahko tudi samo levica. In dobro je, da ste se obe skrajni mnenji srečali in naj ljudstvo sedaj odloči o dveh referendumih, tudi o izstopu iz NATO zveze. In predočite jim dejstva. Lahko pa se oba dva poslanca oglasite pri meni, gospod oziroma Branko Grims in Miha Kordiš, na naslov Nova Vas 39, Zgornja Resnica. In bom obema dal dovolj informacij, da ne bosta tolkla neumnosti. A je v redu? Torej, Bog vas blagoslovi, pa živo Tito.
najdje.